Mislim, da je predvsem napačno govoriti o tem, da je bil položen temeljni kamen za gradnjo džamije, kajti je bil položen kamen za gradnjo islamskega kulturnega centra z džamijo, kar je nekaj povsem drugega. Moramo verjeti to, da islamska skupnost oziroma muslimani po svetu lahko opravljajo svoje molitve kjerkoli v naravi, zato ne potrebujejo niti džamije, niti kulturnega centra, potrebujejo samo predmet, ki je čist, ki ga položijo pred seboj na tla. In to je vse, kar oni potrebujejo za opravljanje molitev. Kar pomeni, da je to dovolj, da je zagotovljena njihova ustavna pravica do veroizpovedi. Medtem ko pa islamski kulturni center je pa nekaj povsem drugega, gre za agresivno, religiozno ekspanzijo kulture in vere, oziroma islama kot celote, ki ima pa lahko svoje dobre in tudi slabe lastnosti. In to bi bilo v bistvu to. Meni se zdi zanimivo predvsem to, da so bili na tem dogodku, torej v položitvi temeljnega kamna, prisotni razni politiki, so razpravili tudi vrh slovenske države. Zanimivo pa predvsem z tega vidika, kajti vemo, da v džami so v bistvu ženske in moški ločeni. Moški so posebej, ženske so posebej in v bistvu bi lahko rekli, da gre za neke vrste diskriminacijo. Očitno pač slovenski politični vrh podpira to vrstno diskriminacijo.